Dobar večer in dobrodošli, dame in gospodje, ljubitelji košarke. V Ligi WABA se bosta pomerili ekipi Mišiča in Cinkarne Celje. Za gostujočo ekipo iz Črne gore bodo nastopile kapetanka 8 Marija Petrovič, 5 Zoja Čanović, 10 Ana Dubinić, 13 Milica Milivašić, 16 Sara Morković, 33 Milina Jačić in študijo Danić 30 Anđela Alović. Trenerka gosti je Marija Petrovič. Zdajna ekipa Cinkarne Celje, kapetanka 7, Maruša Seniča, Nič, Čite, Sofija, Pevologorova, 3, Mojca Jelenic, 5, Blaža Čeh, 8, Ana Moša Anžič, 9, Karla Simons, 10, Zoja Štirk, 14, Ana Stvarnik, 19, Kim Žiber, 20, Lea Demeljak, 23, Sara Lubis in 29, Ula Krem. Trener domače ekipe je gospod Pavel Grbič, ki bo pomočnik in lekarec in še sodniška trojka, Filip Čopič, Luka Lucin in gospodična Regina Tarnič. Dobre večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Lep košarkarski pozdrav iz Celja, iz dvorane gimnazije Center, kjer domuje ženska zasedba Cinkarne Celje, aktualne državne in pa tudi regionalne, torej jadranske prvakinje. Osmi krok WABA lige Cinkarna Celje proti Nikšiču. Celjanke so v prejšnjem krogu doživele prvi letošnji poraz v Novem Sadu proti Vojvodini 21 z 68 proti 70 in so zdaj pri štirih zmagah in enem porazu. Vojvodina 21 ima 5 zmag in en poraz. V prejšnjem krogu tudi derbi za vstop v Superligo. Nikšič je doma pričakal ekipo Lavov iz Brčkega. Tekma se odigrala z nekaj urno zamudo, kajti dvorana v Nikšiču je bila izjemno hladna, dobrih 10 stopinj. No in potem veliko presenečenje, pravzaprav velik preobrat. Nikšič je proti Lavom, potem ko je prvo tekmo dobil za 8 v Brčkem, doma imel že 17 točk naskoka, torej v seševku kar 25, na koncu pa zmaga za košarkarice iz Bosne in Hercegovine. Bile so boljše z 79 proti 68, torej za kar 11 točk, potem ko so zaostajale za 17, pa če pripišemo še tistih 8 iz prve tekme in kot kaže bodo Lavovi četrti in udeleženec Superlige. Nikšič ob težava z igralskim kadrom, što naj bi za bolezni in poškodbe igralk. Res da pa je tudi nekaj igralk že zapustilo to črnogorsko zasedbo. Nocoj so samo šestimi košarkaricami v Celju. Med njimi ni prve strelke Teodore Sarič, ki je pred leti nekaj časa igrala za ekipo Triglava, ni tudi reprezentantke Kosova Sarinde Dači, ki je prva skakavka. Med to šesterico dve bolj znani imeni, kapetanka in hkrati trenerka številko 8 Marija Petrovič. Bolj pozorni ljubitelji košarke se boste spomnili pod priimkom Vujadinović, bila je strešnjoko pred nekaj leti na zaključnem turnirju, oziroma bila je z Reko na zaključnem turnirju WABA lige. Potem je tudi Milena Jakšić, številko 33, letos je prišla v ekipo iz španskega drugoligaša, sicer pa polnih 7 let
standardna igralka podgoriške budućnosti, tudi kapetanka, dva naslova WABA lige je osvojila z budućnostjo. In potem še lahko omenim Anđelo Lalović, košarkarico številko 44, lani pri Ježici, vendar pa se tam zadržala le dve tekmi. V domači zasedbi ni zaradi poškodbe stopala le Bartelme, ki pa že lahko nekoliko trenira, tako da njena odsotnost ne bo daljša. V prvi tekmi pred dobrim mesecem ni rekordna zmaga v zgodovini WABA lige za Cinkarno Celje. V Nikšiću je bilo kar 135 proti 42, 93 točk razlike. Za kakšno tekmo je šlo? Samo podatek Celjanke, 38 asistenc, 37 pridobljenih žog, Nikšić pa 48 izgubljenih žog. Pri Celjankah je bilo takrat dvomestnih 7 od 10 košarkaric, ki so stopile na parket. Lea Bartelme pa se na tej tekmi prislužila naslov najbolj korisne igralke, torej MVP kola in je tudi najmlajši MVP kola v 22-letni zgodovini WABA lige. Celjanke v rumenih dresih, Čeh, Debeljak, Sedničar, Jelencin, Lumis je štartna zasedba za Cinkarno Celje, pri gostjah 8 Petrovič, 13 Delibašič, potem 41 v skoku Lalović, številko 5 Zoja Čanović, in pa mislim, da tudi Milena Jakšič, takoj v conski obrambi gostje, pričakovano, kaj ti samo s 7 igralkami, se bodo težko enako vredno kosale, saj glede agresivnosti z domačo zasedbo. Sodniška trojica prihaja iz Hrvaške, Filip Čopič, Luka Lučin in Regina Tadić, tehnični komisar prav tako iz Hrvaške, Zoran Lojdi. V osmem krogu že dve tekmi, obe v skupini A, sinoči Duga iz Šapca proti Zagrebu 89-62, pred nekaj minutami pa je končana tekma v Bolgariji, v derbiju Montana Budućnost B-Max 56-77. Budućnost je že v prvem polčasu vodila za 30 točk in bo torej očitno za vsemi možnimi točkami prišla v Superligo. Prvi koš, prva trojka, Mojca Jelenc. Torej, cona gosti takoj načeta, Celjanke agresivno v uvod v prvo obrambno akcijo. Jakšić, koš, dodaten prosti met, Milena Jakšić. Seničar pa osebna napaka. Jakšićeva je odigrala za Nikšić dve tekmi, 15 točk in skoraj 5 asistencije njeno povprečje. Košarkarica, od katere se lahko nocoj največ pričakuje v vrstah gosti. Debeljak z podobnega položaja kot malo prej Jelenc in tudi Debeljak uspešna. Drugi met, druga trojka Celjank. Lalović mimo Jelenčeve, neuspešen zaključek, Celjanke že v nasprotnem napadu. Seničar Jelenc podaja navzven, Sara Lumis za dve, neuspešno vendar žogo lovi Seničar. Pa takoj Debeljak z novim poskusom za tri, neuspešen. In nov skok za Celjanke. Jelenc, 5 točk Mojce Jelenc, malce težje bo dvoj spremljati tekmo, kaj ti Celjanke imajo na hrbtni strani dresov modro barvo, podobna odtenek kot ekipa Nikšića v celotnem dresu. Jakšić, to bo nocoj lahko pričakujemo njena simultanka v napadalnem delu. Debeljak pod koš in koraki. Prva izgubljena žoga domače zasedbe.
tesno prekrivanje se tako obrestovalo, pridobljena žoga Debeljakove. Čeh za Jelenci in to bo brez težav zaključila Mojca. Jelenci je že pri sedmih točkah. 10-2. V Nikšiću se je prva četrtina končala z izidom 34-8. Jakšić v novem prodoru in za hip do žoge Mojce Jelence. Gostje imajo napad. Preostalo je še 11 sekund. V domačem prvenstvu ekipa Nikšića šele na četrtem mestu od skupno šestih ekip. Dve zmagi in trije porazi. Celjanke na vrhu z enim porazom. Doživele so ga prejšnji teden v Kranju. Jakšić, Lalović. Lalović ob Jelenčevi do svojih prvih točk. To je bilo ob izteku napada, vendar met še pred zaključkom napada. Za dve Sara Lumis. Žoga je že skazala, bo šla skozi obroč, potem pa v boju za žogo, osebna napaka, prva tudi pri gostujoči zasedbi. Jakšićeva z osebno napako. Lumis Debeljak, žoga kroži okrog cone za met Jelenčeve, tokrat neuspešen. Jakšićeva skoku, Jelenčeva spretnejša, Lumis asistira za Debeljakovo. Jelen 7 točk, Debeljak 5, edini strelki pri Celjankah, ki vodijo za 8, 12-4. Znova Jakšić v samostojni akciji in četrta točka Milene Jakšić, tudi reprezentantke Črne Gore. Nastopila je v zadnji reprezentančnem premoru za reprezentanco Črne Gore, ki si obeta nastop na evropskem prvenstvu, ki bo naslednje leto pri nas, torej v Sloveniji. Vendar žal ne v Celju. Lea Debeljak, 7 točk, tako kot Mojca Jelenc, 14-6. In znova Jakšić, Čanović. Lalović za Petrovićevo, kapetanka in trenerka, neuspešen med za tri najstarejše košarkarice gosti. 32 let šteje Marija Petrovič, košarkarskih krogih znana tudi s slikliškim priimkom Vojadinović. Debeljak, zgrešena trojka, četrta zaporedna Celjank, Zoja Čanović pa ob Seničarju neuspešno, tudi Jakšićeva, dve blokadi za Seničarjo. Sara Lumis, dva prosta meta po prvi osebi napaki Anđele Lalović. Sara Lumis letos izjemno zanesljiva, šterte prostih metov, 94% je košarkarica, ki je lani igrala za Vojvodino. Tretja košarkarica Cinkarne med strelkami, Sara Lumis tudi najučinkovitejša v prvih petih tekmah Celjanko v WABA lige, poprečje 17 točk, za njo pa Debeljak s 15. Znova Jakšić, napada Debeljakovo, brez uspeha Milena Jakšić. Lumis pod kor za Jelenčevo, na trojko Seničarji za dve, ne, vendar za tri. Sodniki niso videli, da je Maruša Seničar stopila na črto. Tretja celjska trojka in Maruša Seničar je četrta košarkarica, ki je med strelkami pri Cinkarni Celje. Čanović nova blokada za Celjanke, Lumis. Seničar za Lumis, Blaža Čeh za tri. 8-3 so celjske trojke. Gostje so pri enem poskusu, ki so ga zgrešile. Čanović, Lalović za razdalje, ni to njen položaj in zgrešila je Anđela Lalović. Lani na začetku sezone pri Ježici, po zgolj dveh tekmah pa v šabac k letošnjemu WABA ligašu Dugi. Čeh krožene žoge krok cone, Jelenc, Debeljak za tri,
Mala trojka le Debeljak, skupno 10 točk. 21-6, 15 je razlika. Čanović, prva trojka tudi za gostje. Zoja Čanović, 17-letna branilka. Seničar, Lumis, Čeh, Jelenc. Lepo izpeljana akcija za 9. točko Mojce Jelenc. Petrovič. Jakšić, Lalović, dobro obrambi Seničar. Celjanke takoj na sprotnem napadu. Čeh sama na trojki, tako je sprožila in zadela. Tudi Blaža Čeh. Že četrta celjska košarkica s trojko, 50-stotna je celjska trojka. Pa nova pridobljena žoga. Čeh, Debeljak na trojki. Do svoje žoge potem Leja Debeljak. Lumis, Seničar za tri. Uspešno, druga trojka Maruše Seničar, šesta celjska. Timeout Nikšić, 29-9, 20 točk že razlike po dobrih 8 minutah igre. Kar nekaj časa bo verjetno potrebno preigravati tole tekmo s tisto prvo v Nikšiću, ki so Celjanke dobile za 93 točk, to je rekordna zmaga v 22-letni zgodovini WABA lige. Po prvi četrtini so Celjanke vodile za 26. Zdaj smo pri 20 točkah razlike. Celjanke so bile izjemno zanesljive, prepričljive v WABA ligi do reprezentančnega premora. Zmaga proti Vojvodini za 24 točk, v Nikšiću za 93, doma proti Orlovim za 63, pa v Brčkem proti Lavovim za 51, no potem pa reprezentančni premor, po katerem so nanizale dva poraza. Najprej v Novem Sadu proti Vojvodini za 2 točki, potem pa še v domačem prvenstvu na gostovanju v Kranju pri Triglavu. Nikšić je tudi obetavno začel sezono, poraz sicer doma z Orlovimi za 17 točk, potem izjemno pomembna zmaga v Brčkem proti Lavovim za 8, s katero so prišle v položaj, da bi se lahko vrstile v Superligo. Sedila je tista polomija s Celjem za 93 točk, pa pri Vojvodini za 66. Malce bolje je kazalo na gostovanju pri Banja Luki pri ekipi Orlovi, poraz za 16 točk in potem prejšnji teden doma poraz proti Lavovim za 11, potem ko so že vodile za 17. Zoja Štirn, Ana Nuša Anžič in Tajlah Simons v prekinitvi na celjsko peterko. Jakšić, druga trojka Nikšića, 7 točk Milena Jakšić. Prekinila je niz, delni zid 17-3. Še naprej seveda Nikšić v conski obrambi, ki se tokrat obrestovala za pridobljeno žogo Zoja Čanović. Lalović, Petrovič. Lalović obniži Štirnovi, podaja nas ven na pamet, slaba podaja. Anžič, tri celjanke v nasprotnem napadu, Anžič za prvi koš, Tajlah Simons. Ena in 30 proti 12. Druga osebna napaka pri Celjankah, Tajlah Simons. Nova menjava pri Celju, Sofija Gvenotur. Na obeh straneh po dve osebni napaki. Težko je pričakovati, da bo danes ena ali druga ekipa izpolnila bonus. Tudi pri gostjah menjava Anđela Lalović na klub, v igro številko 10 Ana Dubljević.
Težka podaja, ravno Dubljevičevek, imel ture presegla žogo, Tajlak Simons pa po takole moško košarkarsko dvokoraku polaganje z eno roko, 4 točke Avstralke, najviše razlike na tekmi 21. Še ena pridobljena žoga, Mojca Jelenc, za prvi koš Zoje Štirn. ...35-12. Za dve uspešna Ana Dubljević, četrta košarkarica Nikšića, ki se je upisala med strelke, smo v zadnji minuti prve četrtine. Anžič, Štirn, Simons, Jelenc za Štirnovo. Anžič ukleva z metom, še 7 sekund za napad. Jelenc poskus podaje za vtekajočo gmemetur, neuspešno. Zoja Štirn pa prva osebna napaka. Preprečila je nasprotni napad. Tretja osebna napaka celjske ekipe. Ali bo to nešportna osebna napaka? Tako je. Nešportna osebna napaka Zoje Štirn. Ko takole sodniki po osebni napaki staknejo glavo, je samo eno vprašanje, ali je to dovolj za nešportno osebno napako in pogosto se potem po takšnih posvetih odločijo ravno za nešportno osebno napako. Zoja Čanović, prva košarkarica Nikšića, ki je zadela prosti met. Skupno 4 točke in še peta. Jelenc na klop, v peterko domačih se vrača Lumis. Čanović. Agresivno me Anžičeva. Jakšić, 3 sekunde za napad gosti. Jakšić za 3, zgrešila je Jakšić in žoga bo za domače. 6 trojk Celjank, 2 na računu Nikšića. Bemotur Štirn, Anžič za 3. Neuspešna Anžič, celjska trojka, zdaj je pod 50 odstotki. Lumis prepozno, prepozno je bilo tole za Saro Lumis. 35-16 po prvi četrtini, pričakovano visoko vodstvo Cinkarne Celje proti Nikšiću. Debeljak je že v 30 točkah, Jelenc 9, Seničar 6, Simons 4, Čeh 3, 4-2 točki ter Lumis z 1. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Tekma 8. kroga skupinskega dela WABA lige. Po prvi četrtini vodstvo Cinkarne Celje proti Nikšiću pričakovano 35-16. Pričakovano iz dveh razlogov, seveda razlike v kvaliteti in položaju na lestvici, pa tudi dejstva, da je ekipa Nikšića prišla precej oslabljena samo s 7 košarkaricami. Pa tudi, če bi bila kompletna, vprašanje, kakšen močnejši odpor bi lahko nudila. Jakšić je pri 7 točkah, pri ekipi Nikšića, Čanović jih je dosegla 5,
To bosta košarkarici, ki bosta zaključevali večino napadov, ob Lalovičevi, ki pa je na klopi in se še ni pisala med strelce. Sara Lumis popravlja zgrešen met. Prvi koš iz igre Sare Lumis in dodaten prosti met. Številka 5, Zoja Čanović, prva osebna napaka. Štiri točke Sare Lumis, 22 pa je najvišja razlika na tekmi. Čanović lepa podaja proti Dubljevičevi, vendar je vse to predvidevala Lumis. Na tanko polovico napada je preostalo Nikšiću, torej 12 sekund. Petrović, Čanić, Jakšić, Dubljević in Deli Bašić je peterka Nikšića. Pri domačih Anžić Štirn, Simons, Lumis in Gvemotur. Gvemotur še enkrat več dobro v obrambi. Simons je takoj pobrala žogo. Anžić pa zaključuje nasproti napad. Prvija točki Ane Nuše Anžić, pa še ena pridobljena žoga Celjank. Na prvi tekmi v Nikšiću so košarkice še ne zgore izgubile kar 48 žog. Simons za tri. Sedma celska trojka, sedem točk Simonsove in že je 43, 45, 16. Zoja Štirn štiri točke. Še enkrat skoraj da Celjanke do žoge pri prenosu napada gosti pod koš aktualnih prvakin WABA lige. Čanović, težka podaja, ki je potem Milica Delibašić ni ujela. Timeout, drugi timeout v prvem polčasu na zahtevo gosti. Ekipo vodi Marija Petrović, košarkica številko 8. Za trenerja je bil sicer predviden izkušeni Rade Petrović, vendar ima že nekaj mesecev obilo zdravstvenih težav, kar pogosto mora v bolnišnico, tako da se na gostovanja sploh ne odpravlja. Na kakšni domači tekmi pa ga je mogoče zasloditi na klopi, vendar so vsa pooblastila, kar zadeva treninge in pa tudi vodenje tekem pri Nikšiću v rokah Marije Petrović. Nikšić so že zapustile tri igralke, najprej kanadski sestri Logan in Jana Kučera. Odigrali sta dve tekvi, zdaj pa se že dober mesec dni, če lahko izrazim ta izraz, potepata po Evropi in spoznavata najlepša, najbolj zanimiva, največja evropska mesta, torej turizem pred košarko pri sestrah Kučerah. Tudi ni več Ukrajinke Ljudmile Volnjanske, košarkarice, ki igra na položaju 4 in 5. Prejšnji mesec je odšla na Kosovo, kjer je zaigrala za ekipo United. Na gostovanjih ni Sarinde Dači, reprezentantke s Kosova, no to je pa manjka tudi njihova najboljša strelka Teodora Sarić. 29 vodijo Celjanke, gremo tur, gre po svoji prvi točki, neuspešno, vendar potem skok za Simons Štirn v samostojni akciji, neuspešna, še brez koša Nikšića v drugi četrtini. Z 10 proti nič boljša Cinkarna Celje v drugi četrtini. Dve minuti in četrt sta minila v tem obdobju tekme. Jakšić za tri, neuspešna Jakšić. Bemotur, Anžić, neuspešna Anžić, primetil za tri, v skoku Štirn. Bemotur, Lumis, osebna napaka Anđelić, ne, koraki. Torej, po minuti odmora so gostje obranile dva napada Celja.
Čanović ob Štirnovi v napadalno polovico. Zdaj je pripravljen napad Čanović za Lalović. Kar precej težav za Anđelo Lalović. Končalo se je z grešenim metom. Lumis uspešno za dve, Sara Lumis. Šest točk, Sara Lumis. Pa nova pridobljena žoga domačih in tole zaključuje Sara Lumis s točem. Osem točk, Sara Lumis, sedem v tej četrtini. 33 je že prednost Cinkarne Celje. Dva prosta meta za Zojo Čanović, po prvi osebni napaki Lumis. 45 so Celjanke vodile na polčasu v Nikšiču, zdaj pa hokejska menjava pri Cinkarni Celje. Vseh pet na klop, pa nova peterka. Čeh, Debeljak, Žibert, Seničar in Jelenc. Enajst košarkaric je že poslal na parket. Damir Grgič. Na priložnost čaka še Ana Stvarnik. Čanović polovična uspešna pri prostih metih. Prvi koš, prva točka Nikšiča v drugi četrtini. Čanović šest točk. Pa do žoge v dvoboju z Jelenčevo. Jakšič, težka podaja, premočna za Dubljevičevo. Jelenc Čeh, kroženje okrog conske obrambe. Jelenc za tri. Nova trojka, Mojce Lenc, druga trojka, 12 točk, prva strelka tekme, osma celjska trojka. Lalović se bori za Seničarjevo, ni prišla do meta, Dubljević, Petrović, velike razdalje za tri, neuspešno. Jelenčeva se po mnenju sodnikov ni dotaknila žoge. Tako da bo napad za Cinkarno Celje. 62 točk so Celjanke dosegle do polčasa v Nikšiču. V 15 minuti tega dvoboja pa so že pri 52. Znova kroženje okrog conske obrambe, kaj drugega tudi ne preostane. Gledali bomo vseh 40 minut cono Nikšiča. Jelenčeva je bila neuspešna pri metu za tri. Lahko se zgodi, da bo nocoj več metov za tri pri domačih kot za dve. Blaža Čeh je tudi vpisala blokado ob akciji prodoru Jakšičeve. Kim Žibert. Pa nova žoga za Celjanke. Seničar Čeh. Nov poskus za tri. Blaža Čeh, druga njena trojka, šest točk. 18-9 je celjska trojka. 55-17 ali drugače 20-1 izid v drugi četrtini. Druga celjska osebna napaka v tej četrtini. Pripisali jo bomo Leji Debeljak. Čanović. Od košu v visokem loku. Malce se je ustrašila blokada Seničarjeve. Leja Debeljak pa že v nasprotnem napadu za svojo 12. točko. Razlika je že ogromnih 40. Čanović, Kim Žibert, prva osebna napaka, tretja celjska v tej četrtini. Gostje so pri eni osebni napaki, skupno pri treh. Čanović pa Vujedinović, oziroma Petrović, Vujedinović njen dekliški priimek, zrešen met za tri. Že nasprotni napad, Žibert Debeljak. Seničar
Čeh Jelenc na trojki iz kota. To je njen kot 15 točk Mojce Jelenc, jubilejna 10. trojka Celjank na tej tekmi, tretja Jelenčeve. 60-17. 25-1 je izid v tej četrtini. Čanović, Petrović, še 8 sekund za napad. Lalović do meta in do svojega prvega koša v druge četrtini. Prvi koš v 7 minuti druge četrtine iz igre za Nikšić. Medtem Celjanke neuspešne v zaključku. Jelenčeva je bila tista, ki je poskušala z metom za dve. Jakšić, Petrović, enkrat proti Lalovićevi, osebna napaka Seničar. In dva prosta meta za Angelo Lalović. Zaradi bonusa. Seničar, druga osebna napaka. Lalović prvič nocoj na črti prostih metov. Ne, vendarle še ni bonusa, žoga bo strani, malce zmede z zapisnikarsko mizo in semaforjem. Napad za Nikšić, Jakšić bo tole odigrala samostojno proti Jelenčevi, tako je bilo videti, iskala položaj za met. Ta tudi dobila to, da to ni bil izdelan met za Mirjano Jakšić. 7 let pri budučnosti, lani v Španiji, v drugi ligi, no zdaj pa pri ekipi Nikšića. Lea Develjak za 3. To je bilo natančno. Tretja točka Develjakove, 15 točk, tako kot Jelenčeva, obe s po tremi trojkami. Pa Jelenc s pridobljeno žogo in potem osebna napaka Jakšić, druga. Čeh Debeljak, kroženje okrog cone. Jelenc pa je se zapletla pri poskusu prodora, to je dobro zaprla je prostor Jakšićeva. Čanović. In potem podaja v prazno na klop, kjer so samo dve rezervni košarkarici Nikšića. Samo v sedmini so zaradi težav s poškodbami in boleznimi dopotovale v Slovenijo košarkarice Nikšića. Seničar, Jelenc, še dobri 2 minuti do konca prvega polčasa. Za 3 poskus Žibert, neuspešen. Čanović, Jakšić, tako je met za 2, neuspešen in Seničar je pobrala žogo za nov hiter prenos žoge Celjank, Čeh. Podaja preko brambe, Debeljak sama na krilu, grešila je Lea Debeljak, pa potem bi skoraj prišla do svoje odbite žoge. Čanović zaključuje akcijo samostojno, Jakšić v skoku in potem osebna napaka. Če je to Seničar, potem ni na tretja, Jakšić pa gre na prosta meta. Tako je, Maruša Seničar, kapitanka, ima 3 osebne napake. Zoja Štirin je pripravljena za vstop pri Cinkarni. Mena Jakšić pa je zgrešila tudi svoj drugi prosti met na tej tekmi. Kar počasi dviguje trener Grgič igravke, ob Štirinovi še Simons in Gbemotur. Jakšić 8 točk, prva strelka gosti. 28-3 pa je izid v tej četrtini. Štirn Čeh. Simons za 3 Seničar. Ja, skrila z vogala Celjanke danes odlično zadevajo za 3. 12 trojka Celjank, Jelenc, Seničar in Debeljak po 3 trojke vsaka od njih.
Lalović je zgrešila še en met izpod obroča in potem napravila svojo drugo osebno napako. 66-20. Čeh, Seničar, Gbemotur, Seničar, Celjanke so naredile višek za prostim, za met, neoviran met. Simons, ki je zgrešila, pa prišla do svoje žoge. 9 točk za Tajlah Simons. Tole bo brez dvoma najbolj učinkovit napad ene ekipe v prvem polčasu v zgodini lige. Celjanke lahko zdaj presežejo 70 točk. Sofi Gvemotur ni uspela, je pa potem iz svoje druge akcije se vpisala med strelke za izid 70-20. Zadnji napad, če bodo igrale košarice Nikšiča, do konca v prvi polčasu. Čanović za Lalović, ki zadeva, Celjankam je ostalo še nekaj sekund, še 2-3 sekunde. Čeh pravočasno pri metu, bila je blizu, na koncu prekratko. Celjanke v obeh četrtinah po 35 točk, torej enakomeren strelski delež. Ekipa Nikšiča pa najprej 16 in potem samo 6 točk. Celjanke so že pri 12 trojkah. Jelencin, Debeljak po 15 točk, Seničar in Simons obe po 9, Lumis 8, Čeh 6, 4-4, ter Gvemotur in Anžič po 2 točki. Na drugi strani samo 4 strelke, Jakšič 8, Čanović in Lalović po 6 točk, ter Dublević 2 točki. Zdaj pa še Thank you.
A? Piro. Ne, za, da bi rakio.
Še enkrat košarkarski pozdrav iz dvorane gimnazije Center Celje s tekme 8. kroga Jadranske WABA lige za ženske. Cinkarna Celje-Niksic, pričakovana razlika 70-22, torej za kar 48 točk vodijo na polčasu Celjanke. Dvoboj ekip, ki sta zaznamovali 22-letno zgodovino Jadranske lige, kajti v prvi tekmi v Niksiču zmaga Cinkarne Celje za kar 93 točk in to je najvišja rekordna zmaga v zgodovini tekmovanja. Bilo je 135-42. Na drugi tekmi, ki ravno kar poteka, prav tako v skupini B na polčasu, nasprotna slika, Laovi 18, Orlovi 23. Torej, Celjanke so dosegle več točk, kot pa vse tri preostale ekipe skupine B v prvem polčasu nocoj. 33 skokov Cinkarne Celje v prvem polčasu, 24 asistenc, 19 metov več iz igre kot ekipa Niksiča za dve odličnih 76%, 16-21, za 3-12-28. Niksič seveda še naprej v conski obrambi, samo s 7 košarkaricami so prišle gostje in ne bodo tvegale, da bi ostale s premajhnim številom košarkaric v primeru, da bi katera izpolnila 5 osebnih napak. Dvojno vodenje Anuše Anžič v prvem celjskem napadu v drugem polčasu. Ob njej na parketu še Simons, Štirn, Jerenc in Gbemotur. Pri gostjah Deli Bašič veliko 13, pa zdaj je Jakšič 33, prva strelka gosti, potem kapitanka in trenerka številko 8, ki je pri žogi Vojadinovič, 41 v dvoje pod košem Anđela Lalović, ter številko 5 v Zoja Čanović, hiter nasproti napad, Celjanka, Jelenc 17 točk. Prva strelka tekme, ponovitev najviše razlike, to je 50 točk. Čanović, 17 let ima ta košarkarica, ki je pravzaprav med vsemi iz Niksiča v prvem polčasu prikazala še največ. Simons, druga osebna napaka. Znova Čanović. Težak met Čanovićeve. Anžič za Simons na trojko za Štirnovo, ki je zgrešila. Tola Simons je pod košem in popravlja zgrešen met. Zoje Štirn, Tajlak Simons, tretja košarkarica Cinkarne z domestnim seštevkom točk. Ob njenem priimku je zdaj številka 11, kar zadeva strelski izkupiček. Prva osebna napaka Sofi Gbemotur. Še enkrat več v vlogi organizatorke igre Čanović. Za tri Deli Bašič z malce sreče odboj od table za tretjo trojko gosti in za prvi koš Milice Deli Bašič. Jerenc napaka korakov. Še dva kroga, potem sta ostala do konca skupinskega dela WABA lige. Celjanke bodo še igrale proti obema ekipama iz Bosne in Hercegovine. Naslednji teden gostovanje v Banja Luki pri ekipi Orlovi, potem pa za zaključek z tega skupinskega dela doma proti ekipi Lavovi iz Brčkega. Zasedba Super lige je bolj kot ne že jasna. Iz tele celske skupine Vojvodina, Cinkarna Celje, Orlovi in Lavovi, medtem prva trojka za Gbemotur, 5 njenih točk, iz skupine B pa, oziroma iz skupine A pa
budućnost, ki je lahko opravila na gostovanju z Montano. Duga, Montana in Zagreb v Superligo v najboljšem položaju lahko pričakujemo budućnost, ki bo prenesla, če premaga v naslednjem krogu doma Dugo, vseh 8 zmag. Medtem koš za Simons in pa izgubljena žoga pri gostjah Jakšičeve. Anžič Štirn, Simons kroženje okrog cone, slab met Anžičeve, tako se je videlo, pa nasprotni napad Čanović, Jakšič, koš, dodaten prosti met, drugič nocoj za Mireno Jakšič, ki je pri desetih točkah, kajti Anuša Anžič je zakrivila svojo prvo osebno napako. Enajst točk Jakšičeve, zadela je dva od štirih prostih metov v dosedanjih 24 minutah. Simons Gvemotur podaja za Jelenčevo, ob njej bistveno nižja Marija Petrovič, skoraj 30 cm nižja Marija Petrovič, ki je napravila svojo prvo osebno napako, šele šesta osebna napaka Nikšiča na tej tekmi. Celjanke so jih naredile 11. Jelenčeva šele druga celjska igralka na črti prostih metov na nocojišnji tekmi, v prvo uspešna 18. in potem še 19. točka za Mojco Jelenc. Jakšič, mimo Gvemotur, spodajo za Delibašič, ki je zgrešila, žoga za Simons. Anžič, pa Gvemotur na trojki, gre do konca, do koša za dva prosta meta. Sofi Gvemotur na proste mete. Lalovič pa prva košarkarica Nikšiča, ki ima tri osebne napake. Šesta točka za Sofi Gvemotur. Ko se je borila Simons, ravno dovolj, da je potem Zoja Štirn zagrabila žogo za nov celjski napad. Simons sama na trojki in je skoče Celjanke, nocoj izjemno zadevajo mete za tri. 13. točka Celjank, 13. trojka, tretja trojka Simons, tudi Seničar, Jelencin, Debeljak, vsaka po tri trojke. Gvemotur pred Jakšičevo je prestregla žogo. Simons in osebna napaka za Čanović, druga osebna napaka Čanović, tretja Nikšiča v tej četrtini. Simons preko brambe, prek cone za Anžič, ki je potem zadela prek Lalovičeve. Štiri točke za Anžičevo. Razlika je 59. Osebna napaka, prva za Mojco Jelenc. In znova malce hokeja, če se pošalim, pet košarkaric v modro, v rumenih dresih na klop, novih pet na parket.
Žibert, Debeljak, Seničar, Lumis in Čeh je zdaj peterka pri Cinkarni. Čanović 7 točk, 4 je dosegla iz prostih metov ter dodala še trojko. Lumis, Žibert Lumis, Debeljak, Lumis za tri, zgrešila je Lumis, potem pa v boju za žogo spretnejše gostje, natančneje Jakšičeva. Čanović, lep prodor, vendar manjkal je natančen zaključek. Žibert za Čeh, znova met iz vogala in znova koš. Tudi Blaža Čeh je pri treh trojkah. 14-32 je celjska trojka, razlika je okroglih 60 točk. Jakšič z velike razdalje ni vrnila Jakšič z enako mero. Pri treh trojkah ostaja Nikšič. Lumis pa z osebno napako ob Anđeli Lalović, ki ima prvič nocoj je prosta meta. Dvajset proti osem je izid v drugem polčasu. Četrti zgrešeni prosti met gosti. Potem pa sedma točka za Anđelo Lalović. Debeljak Čeh, Žibert, pod košem Seničar. Težka podaja, 60 sekund za napad Celjan. Seničar Čeh, sama na trojki. Tudi z vrha igrišče lahko zadane Blaža Čeh. 12 točk se je dosegla s trojkami. 15. trojka Cinkarne Celje iz 33 poskusov. Čanović. Neuspešen met za tri Zoje Čanović. 9-3 je trojka Nikšiča. Kim Žiberc jo pogumila, zgrešila in skok je za Jakšičevo. Potem pa samostojna akcija Jakšičeva. Pričakala pa jo je Seničarjeva z blokado, vendar tudi potem z napačno podajo. Čanović je neovirana zgrešila in nov napad za Cinkarno. Lumis, Čeh, znova Žibert in dočekala je svoj prvi koš na tej tekmi. Prvi koš v WABA ligi tudi v tej sezoni in to kar s trojko. 16. celjska, na drugi strani pa Petrović, prvi koš kapetanke, Nikšiča seveda. Debeljak, Čeh, Seničar za Žibert, ponavlja vajo Žibert, neuspešno. 36-16 je zdaj celjska trojka. Vodstvo 96 proti 34. 95-31 pa je bilo v Nikšiču po treh četrtinah. Zadnji dve minuti v tretji četrtini. Lalović malce zmede pod raketo. Debeljak za lahke koš Sare Lumis. 8 točk Sare Lumis. 98-34. Deli Bašič še dobila udarec v obraz v zadnji akciji v boju za žogo in minuto odmora na zahtevo gostujočega strokovnega vodstva. Celjanke vodijo za 64.
Jelenc 19, Simons 16, Debeljak 15, vse točke dosegla v prvi četrtini, Čeh 12, Glumis 10, Seničar 9, torej kar nekaj izjemno razpoloženih košarkaric Cinkarne Celje tudi na tej tekmi z Nikšićem. Na gostovanju se je kar 10 končalo tekmo z dvomestnim seštevkom točk. Pri Nikšiću Jakšić 11, Čanović 8, Lalović 7. Nadaljevanje WABA lige z Superligo, dvokrožni sistem. Vsaka ekipa iz skupine A proti vsaki ekipi iz skupine B in obratno. Tja do začetka marca, potem pa 25. in 26. marca zaključni turnir Final Four. Naslov bo tam, če se uvrsti, kar pa pravzaprav nihče ne dvomi, branila ekipa Cinkarne Celje. Žibert Lumis, Debeljak, Čeh in prvično coj številko 29, Ula Krenk je peterka Cinkarne. Pri gostjah 8 Petrovič, 10 Dubljević, 33 Jakšić, 41 Lalović in 13 Delibašić. Minuta in tri četrt do konca tretje četrtine. Jakšić je prebila prvo obrambno linijo Cinkarne. Lalović za osebno napako v napadu. Četrta osebna napaka Anđele Lalović. Prva košarkarica, ki ima 4 osebne napake. Pri Celjankah je najbolj obremenjena kapetanka Maruša Seničar s 3. Debeljak Lumis med za 3 in tole iz vogala, iz kota Celjanke danes nikakor ne morejo zgrešiti. Lumis 13 točk, 101-34, 17-37 je zdaj celjska trojka. Jakšić ob Lumis pod roko med, ki pa ni bil uspešen, zadnja minuta tretje četrtine. Čeh za 3, rešila je Čeh, Debeljak do žoge, potem pa osebna napaka pri gostjah v boju za žogo ali Jakšić, ne desetica. Desetica Ana Dubljević, ki se takoj upravičuje, Debeljakovi šlo je za nenameren udarec. Gost je že v bonusu. Debeljak pa na prosta meta. Priložnost, da se prvič v drugem polčasu piše med strelke, potem ko je bila z Jelenčevo najboljša po prvih 20 minutah. Debeljak 17 točk. Jakšić. Delibašić Petrović, znani košarkarski prijemka, to da seveda niso v nikakršnem sorodu z veliko bolj znanima košarkarjama. Osebna napaka Celjank za 2 prosta meta, kajti izpolnjen je bonus. Lumis, tretja osebna napaka. Anđela Lalović. Pred 2 minutama polovično uspešna pri izvajanju prostih metov. Podobno začenja tudi tole serijo. Tudi drugo neuspešna Lumis v skoku.
Celjanke imajo napad do konca četrtine. Še 10 sekund. Čeh Debeljak za 3, Leja Debeljak neuspešno, tako se je videlo. Skok za gostje in tudi napad, vendar samo še dobra sekunda do konca tele četrtine, ki bodo Celjanke dobile s 33 proti 12. Jakšič brez meta na koš, 103-34, Jelenc 19, Debeljak 17, Simons 16, Lumis 13, Čeh 12 točk najboljše celske strelke, pri gostjah pa edina Lumistim seštevkom, Jakšič z 11 točkami. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Nova, tokrat zadnja četrtina tekme 8. kroga WABA lige med Cinkarno Celjem in Niksičem. In pa še enkrat več nova celjska peterka. Anžič, Štirn, Simons, Jelenc in Gvemotur za zadnjih 10 minut. Za 69 vodi Cinkarna Celje proti Niksiču. Če še malce naprej pregravamo primerjavo s prvo tekmo v Črni gori, takrat je Cinkarna Celje pred zadnjimi 10 minutami vodila za 65 točk, pa zadnjo četrtino dobila kar 40 proti 11. Torej, 5 točk zaloge, če se malce spogledujemo z novim rekordom, z novo rekordno najvišjo zmago v WABA ligi. Ali pa, če napadejo Celjanke, najboljšo napadalno tekmo v zgodovini. Imajo Herceg Novi, 135 točk je dosegel. Bemo tur s koraki v prvi akciji Celjank v zadnji četrtini. Čanović, Petrović, Jakšić, Lalović in Dubljević, pa peterka Niksiča na uvodu v zadnjih 10 minut te tekme. Tekme, ki jo sodijo hrvaški sodniki Filip Čopić, Luka Lučin in Regina Tadić. Jakšić, lep prodor, toda brez zaključka. Simons za Štirn, ki je nekako ulovila žogo, toda ni je spravila do Mojce Jelenc. Še brez koša v zadnji četrtini. Izteka se prva minuta zadnjega dela. Lalović, Gvemotur pred Jakšićevo. Gvemotur v napad do konca, vendar lep tudi ona brez zaključka, zdaj malce devijanja pri Celjankah. Jakšić pa uspešna v prodoru, v polaganju ob Simonsovi, 13 točk, Milena Jakšić. Bemo tur za 3, na tokrat Vogala iz kota za 3 pri Celjankah, neuspešen zaključek. Pa tudi Jelenc neuspešna, vendar le potem do svoje žoge. Lalović uspešno v obrambi, nov nasprotni napad za Jakšić, bo dovolj hitra, je vendarle brez zaključka.
podaja za Lalović. Osebna napaka za dva prosta meta Lalovićeve. Mojca Lenc, druga osebna napaka Anđela Lalović, pa tretjič nocoj na črto prostih metov. Zadela je enega od štirih. Četrti zgrešen prosti met Lalovićeve in sedmi Nikšića. Potem pa osma točka Anđele Lalović, ki je lani dve tekmi na začetku sezone odigrala za Ljubljansko Ježico. Anžič, vtekanje Simons, odličen zaključek Tajlah Simons, 18 točk, druga strelka tekme. Pa pridobena žoga Celjank, Anžič, tudi ona zdaj na drugi obroč, vendar je manj uspešno. Simons pa postaja najboljša strelka tekme, tako kot je bila v Nikšiću. Tam 22 točk, zdaj je pri 20-ih. 107-37. Simons še z dosebno napako. V zadnjih sekundah kar dobro polni svojo statistiko. Okrolih 70 je prednost Celja. 107 proti 37. Petrovič. Ob višji Jelenc. Dubljević, Jelenc je tole prestregla brez težav. Anžič v sluha napadu, Štirn pod košem, premočna podaja, tudi malce previsoka, a ne Nuše Anžič. Izteka se tretja minuta, zadnje četrtine, izid v tem delu pa je 4 proti 3 za Cinkarno Celje, torej Celjanke nezbrane na začetku zadnjega dela srečanja. Dubljević, Štirn za hip do žoge, Petrovič bo pripravila napad Nikšića. Jakšić in Simons. Jakšić v prodoru, neuspešno, Simons pa potem do odbite žoge in že na stotem napadu Štirn, gremo tur na trojki. Zadeva Sofi, gremo tur. 18. trojka iz 40 poskusov. Druga trojka, Gmenotur, skupno 9 točk. Čanović, agresivno v njej višja Gmenotur. Čanović je žogo pripeljala v napadalno polovico. Lalović daje ob napadu ob Gmenoturivi, ki se je odbila od predvsem močnejše košarkarice iz Bosne in Hercegovine, ki igra za Nikšić. Potem je zgrešila, ona smo se napadlo, Mojca Lenc, 21 točk in za točko je prehitela Simonsovo. 75 je že razlika. Lalović enkrat pod košem, podaja potem v prazno na pamet. En od košarkaric bi morala verjetno biti na vrhu za neviran met za tri, pa je ni bilo. Akcija, ki je verjetno Nikšić uigrava na treningih, tokrat brez ustrezne postavitve. Štirn, no met za tri, zgrešila je Zoja Štirn, to je bil že 41. met Celjank za tri točke. V prvem polčasu več metov za tri kot za dve in tudi na koncu tekme bo tako. Eden od razlogov je tudi, ali pa bistveni razlog, da Nikšić od prve sekunde dalje ustraja v conski obrambi. Nova sedna paka pri Celjankah. Sofi Gbemotur, druga. Zoja Čanović pa na prostih metih. Pet od šestih je eno svoj zadela, zdaj je drugič zgrešila in ostaja pri osmih točkah. Tri, štiri igralke je zdaj pripravil, pa še pet. Vseh pet bo znova zamenjal Damir Grgić. Čanović, 9 točk. Na parket prvič, številko 14, Ana Stvarnik, pa 19 Žiber, 29 Krenk, 20 Debeljak in 5 Čeh.
Torej, vseh 12 košarkaric je nocoj pri Cinkarni Celje dobilo priložnost, med strelkami je njih 10, Ana Svarnik je pravkar stopila in Paula Kren, ki je nekaj malega že igrala, vse še niste opisali med strelke. Čeh, Debeljak, Žibert iz kota za 3, neuspešno Žibert, žoga za gostje. Petrovič. Jakšič za Lalovič, pred sprejemom žoge pa osebna napaka, nekoliko oziroma precej niže in šipkejše Kim Žibert, njena druga in žoga bo strani za gostje. Petrovič za Lalovič. Podajano zvon, prestregla je za hip Ana Stvarnik. Toda žogo tudi potem prestopila mejo igrišča in 11 sekund ima za napad ekipa Nikšiča. Jakšič. Jakšič za 2, zgrešila Jakšič. Do skoka potem vendarle domače. Žibert, Stvarnik, Krenk, težka podaja, previsoka za Čehovo. In vendar je vse manj možnosti, da bi Celjanke ponovile uspeh, kar zadeva razliko, ali ga pa celo presegle iz Nikšiča, tam je bila razlika 93 točk. Lahko pa si obetajo svojo drugo najvišjo zmago v WABA ligi. Leja Debeljak, druga osebna napaka. Celjanke so že v bonusu, tako da ima Milena Jakšič prosta meta. Polovično uspešna v dosedanjem delu srečanja. 13. 14. točka za Jakšičevo, edino pri Nikšiču z dvomestnim seštevkom. Obakrat natančna, 15 točk za Milino Jakšič. Pa trojka, Ana Stvarnik. Prva trojka v tej sezoni za Ano Stvarnik v WABA ligi, 19. celjska iz 45 poskusov. Razlika v korist Cinkarne Celje. Jakšič, Petrovič, Lalovič znova pod košem, tako je ob njej dve košarkarici, pa Dublevič za 2, neuspešno in Celjanke so v novem nasprotnem napadu Pelega Čehova. Ustavila se Čeh, Stvarnik z novim metom za 3, tokrat neuspešno, Krenk do koša in prav vseh 12 celjskih košarkaric je med strelkami. Ula Krenk, njen prvi koš. V Nikšiču med strelkami vseh 10 košarkaric Cinkarne Celje, nocoj vseh 12. Petrovič je ujela žogo še 5 sekund za napad z velike razdalje in koš Marije Petrovič. Njena prva, trojka, četrta za Nikšič. 117 proti 43. Stvarnik Žibert podaja prek cone za Čeh, Debeljak iz vogala. To je tisti celjski vogal, celjski kot, iz katerega danes katerakoli igralka tam stoji za dane trojko. 20 točk Debeljakove, 4 trojke in to je bila 20. trojka Cinkarne Celje na tej tekmi. Čeh, samostojna akcija, vendar je malce zmanjkalo za uspešen zaključek. Pa Čanović previsoko podajo za kapetanko in hkrati trenerko Marijo Petrovič. 120-43, smo pa že v zadnji minuti srečanja.
Debeljak, Žibert, Čeh, Žibert, Debeljak za tri. Ja, celjski Bolgar. 23 točke za Debeljak, 21. trojka Cinkarne. 123-43, Debeljak podaj za hrta za Žibert, ki zadeva. Še malce poigravanja, ki je tako rekoč traja že vseh 40 minut. 82 vodstvo Cinkarne Celje. To bo druga najvišja zmaga v zgodovini WABA lige, katerekoli ekipe za Cinkarno Celje. Lea Debeljak pa zdaj polni koš Nikiča, 25 točk Lea Debeljak. 127 točk Cinkarne. Ne bo napake polovice, kajti Jakčičeva je bila še na črti in ko je žoga ali igralka na črti, se lahko vrne v zadnje, torej v obrambno polje. Jakčič potem samostojno zaključuje akcijo, 17 točke Jakčičeve. Tijan Ana Stvarnik za tri neuspešna, 47. met Celja za tri točke že tole bil. Še enkrat več Milena Jakčič, 19 točk. Okrolih 80 je zdaj razlika, 127 proti 47. Žibert za tri. Vsekakor tekma, ki bo šla v anale. 22 trojk celjske ekipe iz 48 poskusov. 27-13 pa je zid v tej četrtini. Seveda za Cinkarno Celje. Nalovič s težavami pri sprejemu žoge, Celjanke hitrejše, spretnejše in Lalovič z nešportno osebno napako zaključuje enocovično srečanje, njeno peta osebna napaka, 7 sekund pred koncem srečanja, dva prosta meta za Leo Debeljak. 25 točkami je že prva strelka enocovičnega srečanja Lea Debeljak. Dosegla je tudi 5 trojk. Šestindvajseta točka. Potem pa tretji zgrešeni celjski prosti met Celjan. 7 sekund, zadnjih 7 sekund, zadnji napad za Cinkarno, ki bo minil brez meta na koš, tu nekako slogu ne napada. Cinkarna Celje Nikšić 131 proti 47. Po četrtinah 35-16, 35-6, 33-12 ter 28-13. 22 trojk Cinkarne Celje in vseh 12 košarkaric se je vpisalo med strelke. Debeljak 26, Jelenc 21, Simons 20, Lumis 11, Čeh 12, Seničar 9, prav tako Gvemotur, Žibert je končala z 8 točkami, Anžič in Štirn po 4, Stvarnik 3 in Krenk 2 točki. Na drugi strani Jakčič 19 točk, Čanović 9, Lalović 8, Petrović 5, Delibašić 3 in Dublević 2 točki. V naslednjem krogu gostovanje Cinkarne Celje v Banja Luki pri lanskem polfinalistu oziroma tretji ekipi državne WABA lige, ekipi Orlov, potem pa čez 14 dni v zadnjem krogu skupinskega dela v tej dvorani proti ekipi Lavov iz Brčkega. Za nocoj naj bo dovolj, hvala pa za vašo pozornost in vabljeni k ogledu naslednjih košarkarskih prenosov na televiziji Celje.